Predstavljajte si tri žarke iz nebeško modre svetlobe, ki prečkajo vašo glavo skozi središče vaših možganov, kjer se nahaja energijsko polje epifize oziroma češarike in hipofize oziroma možganskega priveska. Prvi žarek prečka sprednji in zadnji del glave skozi vašo čakro tretjega očesa. Drugi žarek prečka zgornji in spodnji del glave skozi vašo kronsko čakro in izhaja pod vašimi usti blizu grlene čakre. Tretji žarek pa prečka levi in desni del glave nad ušesi. Postavite po dva prsta na obe vstopni točki posamičnega žarka iz nebeško modre svetlobe na vaši glavi in to zaporedoma izvajajte na enem žarku za drugim. Z drugimi besedami, za nekaj časa položite po dva prsta na obe strani vaše glave na ušesi. Nato za nekaj časa položite prste na sprednji in zadnji del glave v višini čakre tretjega očesa. In na koncu za nekaj časa položite prste ene roke na kronsko čakro na temenu, prste druge roke pa položite pod usti blizu grlene čakre v grlu. Medtem, ko to počnete, si še naprej predstavljajte vse tri žarke iz nebeško modre svetlobe in večkrat zapojte mantro. Jo. Vse to ponavljajte nekaj minut. Nadaljujte z vsem prej omenjenim,
Hkrati pa si predstavljajte kroglo iz briljantne belo-vijolične svetlobe v središču vaših možganov, kjer se nahaja energijsko polje epifize in hipofize.